Srečko Kosovel, otrok sončnico. Nesem sončnico na rami, zlat metulj je vzplaval na njo. Sončnica se je nagnila, ho, da ne bi se zlomila. Nesem sončnico na rami, v njej so zlata, zlata zrna. Sončnica se je nagnila, o, da ne bi se zlomila. O, metulj je razprl krila, sapica je vzvalovila. Sončnica se je nagnila, o, da ne bi se zlomila.